Nekoč, pred davnimi časi, je v nekem gradu živela deklica Bogdanka. Pa ni bila kraljična, kot bi mogoče kdo pomislil. Ne, bila je šivilja, revna kot cerkvena miš. In lepe obleke, ki jih je urezovala in šivala dan za dnem, niso bile zanjo, ampak za grajsko gospo. In ko je nekega dne spet sedela v svoji kamrici, ubadala iglo, merila in rezala, si je zaželela. Ko bi imela take škarice, da bi same rezale. Rekla bi, škarice hrustavke po mizi bežite, jopico mi urežite, pa bi me ubogale. Potem bi rekla, škarice hrustavke, zdaj se pa ustavite, brž v kot se spravite, in bi se ustavile. To bi bilo lepo. Oj, Bogdanka, kar si prosila, to si dobila. Au, zbodla sem se. Ptiček, drobni ptiček, počakaj. Kam si odletel? Nikjer ga ni. Je on govoril? Tako rada bi ga še enkrat slišala. Mogoče se mi je pa samo zdelo, da je kdo govoril. Ampak razločno sem slišala, da je rekel: nič, poskusila bom pa bo. Škarice hrustavke, po mizi bežite, jopico mi urežite. Režejo, moje škarice same režejo. Sučejo se po mizi in režejo blago za jopico. Kot kača se zvijajo sem in tja. Vse platno na mizi so že urezale namesto mene. Ne, na skrinjo pa ne. Dovolj bo za danes. Škarice hrustavke, zdaj se pa ustavite, brž v kot se spravite. To pa to, zdaj bom imela veliko manj dela. Samo šivala bom, rezale pa bodo škarice same. Bogdanka, veliko bolj sem zadovoljna s teboj kot prej. Obleke so lepše, natančno urezane in sešite. Kako da ti gre zdaj delo toliko hitreje od rok? Včasih si potrebovala več časa. Seveda sem ga, saj nisem imela takih škaric. Kakšnih škaric? Takih, ki urežejo blago namesto mene. Daj no, namesto tebe praviš, pa kar same. Kar same, poprosim jih pa je. Dekle, ne izmišljuj si neumnosti. Vse si jih ne, res imam take škarice. Zaželela sem si jih, pa je priletel ptiček in mi jih dal. Pokaži jih. Reci naj režejo. Škarice hrustavke, po mizi bežite, jopico mi urežite.
škarice hrustavke, zdaj se pa ustavite, brž v kot se spravite. Te škarice hočem imeti. Daj mi jih. Ne, škarice so moje. Daj mi jih. Sem rekla. Ti se pa poberi z gradu. Ne potrebujem te več. Žalostna je deklica odšla skozi grajska vrata in premišljevala o svoji nesreči. Pot jo je peljala skozi temen gozd. Hodila je med visokimi drevesi in zaman iskala sončni žarek, ki bi posvetil skozi vejevje. Tedaj pa... Oj, Bogdanka, kar si izgubila, boš nazaj dobila. V hipu je ptičak izginil, deklica pa je potolažena odšla naprej. Grajska gospa je medtem vsa vesela odšumela v svojo sobo, kjer je imela nakopičenih polno lepih oblek in nakupe blaga za nove. Preizkusila bom te čudežne škarje. Zdaj so moje in delale bodo tako, kot bom jaz ukazala. Škarice, hrustavke, po mizi bežite, jopico mi zrežite. Ne zrežite mi blaga na koščke. Joj, moje lepo krilo. Le kaj sem rekla narobe? Pustite moj svileni plašč pri miru. Presenete škarje. Ne dotikajte se mojih lepih oblek. Ne, vse mi boste zrezale. Ustavite se, nehajte. Nič več ni ostalo, sami koščki. Ne. Stran od mene. Pustite me. Pustite mi vsaj obleko, ki jo imam na sebi. Na pomoč. Ustavite se, škarje. Bogdanka, kje si? Na pomoč. Tekla je in tekla grajska gospa, škarice pa za njo. Upala je, da bo našla Bogdanko, ki bi jo rešila. Več kot pol ure je tekla. Tekla je skozi gozd in zagledala na gozdni poti deklico. Bogdanka, pomagaj. Reši me. Reši me teh škarij.
sicer mi bodo zrezale še to obleko, ki jo imam na sebi. Bogato te bom poplačala, da bo reči me. Škarice, hrustavke, zdaj se brž ustavite in v moj žep se spravite. Glej no, ubogajo te. Res ne vem, s čim sem se jim jaz zamirila. No ja, lepo, da si me rešila. Ne vem, kaj naj rečem. Mošnjo cekinov ti dam. In nazaj v grad lahko prideš. Kup dela bo. Oblek nimam. Ne, hvala, gospa. Kar imejte svoje cekine in tudi v grad me ne bo več. Domov grem. A? Tako je Bogdanka tudi storila. S šivanko in škaricami pa si je prislužila toliko, da je bila kmalu najbolj premožna deklica v vsej okolici. Toda ostala je skromna in dobra. Nikomur ni odrekla pomoči. In tako čudežne škarice niso prinesle sreče samo njej.